Я скажу, пан, що вже довго задоволений за проєктом «Європейська представниця культури 2012». Упам, да бо ще данес, де другі задоволені за те місто, поїзем тега міста. При цим па, мам в себе на особливе задоволство, да імамо такого председника програмського світа, що за мене зло помимо. По другій стороні, сім па туди весел, що сім ще той приложення скористити, да господ Пандур призвав то pomembno odgovornost in tudi funkcijo. Na drugi strani imamo predsednika sveta zavoda, državnega sekretarja, dolgoletnega politika in tudi bivšega ministra za kulturo, ki ima veliko izkušenj in znanj, predvsem pa ima v sebi veliko kulturne kreativnosti, ki je kakorkoli dobro došla. Če se kulturna kreativnost prepleta s politiko, potem so lahko tudi dobre rezultate in prav gotovo gospod Školč to nosi. Naš svet, ki se je danes konstituiral, bo pač z ljudmi, ki sodelujemo v njem, poskušal biti v oporo vsem tistim projektom, ki so Mariboru to kandidaturo pridobile ta zavezujoč naslov. Računamo pa tudi, da se je v teh letih pojavilo še marsikaj, kar se, bom rekel, preko teh mest in predvsem preko Maribora lahko pokaže v svetu. Po drugi strani velja reči, da od te evropske prestolnice kulture tudi slovenski kulturni ustvarjalci in ustvarjalke veliko pričakujejo, veliko si obetajo. Mi smo zato tukaj, da pripravimo novo programsko matrico, ki bo na nek način zaznamovala kulturno identiteto institucije Evropske prestolnice kulture. In mislim, da imamo v tem času do začetka Evropske prestolnice kulture seveda ogromno dela, ogromno angažmana, in da je programski svet, to bi rad poudaril, resnično samo eden od segmentov te komplicirane operacije, zgodovinske operacije, kot bi lahko rekel, in da upam, da bodo vsi segmenti izpolnili svoje pričakovanja, svoje obveze, ker je dejansko lahko vse skupaj zelo hitro kot hiša, se lahko poruši kot hiša iz kart. Pogovarjali smo se o tem, da si vsi želimo po letu 13 Maribor, da je tudi Maribor, da je Maribor spremenjeno mesto, da je v Mariboru prijetne živeti in lepše živeti. Ta manifestacija, ta institucija, da pusti trajne posledice in to dobre posledice v infrastrukturnem, duhovnem. In na ta način bomo zasledovali to misel, kaj lahko preporodi in izboljša in skratka oplemeniti naše življenje v tem mestu, v državi. In mislim, da imamo dovolj velik in širok, dovolj veliko in široko točko gledanja, da bomo uspeli prepoznati.